V Cankarjevem domu je ekipa z režiserko Violeto Tomič na čelu uspešno izvedla slovensko-romski musical Stekleno jabolko. Rom se mi zdi neka taka čudna beseda. Se cigani ni nič slabšalnega. Cigan je cigan. V klubu K4 so se reperji pomerili v prvi freestyle bitki. Obiskali smo modno revijo oblikovalke Mojce Beseničar. Jaz moram reči, da meni generalno letošnja poletna moda sploh ni všeč. Se me zdi nagravžna. Sam to, kar sem videla pa danes par Mojci, bi pa par stvari prav z veselem imela. Manja pa bo predstavila svoj družabni pogled. Torej, na svetovni dan Romov je naša ekipa obiskala slovensko-romski musical Stekleno jabolko. Poglejte si, kako je bilo. Zvedeli boste tudi, kaj Romi zavidajo Slovencem. Svetovni dan Romov je zaznamoval musical o usodi romskega naroda, njegovi ujetosti in težnji k boljšemu življenju. Osrednja pripoved govori o ljubezni med dekletom iz ugledne slovenske družine in Romom, ki pa ne naleti na odobravanje staršev. Te zgodbe imajo zmeraj en nauk, ne? Od Romea in Julije naprej in še pred Shakespeareom, da ljubezen ne sme poznati ovir in da zmaguje v svetu vedno. To je zgodba, ki je malo romantizirana, malo je bi rekel tako, bi rekel poetična. Ne? Življenje v realnosti ni čisto poetično. Ne? Ljubezen počasih ne more premagati vsega in da so stvari, ki lahko uničijo ljubezen, čeprav je čista, iskrena. Bomo lahko Slovenci in Romi kdaj stopili skupaj? Ja, lejte, eni se trudimo, pa delamo na tem, tako da jaz mislim, da ja. Mi imamo radi urejenost, čistost. Cigani pa živijo pač tako po svoje, ne. Imajo poln smeti okrog hiš, zbirajo, prodajajo in tako naprej. In nekih teh stvari ne moremo sprejeti, ne. Imamo še vedno te predsodke, da lažajo, da kradejo. Nimajo nič drugačnih lastnosti kot katerikoli drugi ljudje. Zakaj pa smo potem Slovenci tako nestrpni do njih? Pa se nismo samo do Romov. Se smo tudi do sosedov Slovencev, do ljudi iz sosedne ulice, iz drugega kraja, iz druge fabrike. A drugačnost narodov je lahko tudi zapeljiva, če seveda vidimo prijetne lastnosti. Slednje smo skušali poiskati tudi med romskim ljudstvom. Romi nekako čutijo muziko, dosti bolj so sproščeni. Mi smo pa seveda bolj stoični, bolj urejeni. Mi smo pa večkrat bolj mrljivi, kar je tudi fajn, ampak mislim, da bi bilo fajn, da uravnoteža to oboje. Mogoče veselje do glasbe, veselje do zabave, veselje do alkohola. Ne vem, vse imamo vse isto, se mi zdi, da smo kar skupni. Sam malo na drugačen način živimo, ne. In katere lastnosti Romi zavidajo Slovencem? Ono što bi trebalo da uzmo od Slovenaca, to je da što više uloži u obrazovanje, kao što su Slovenci obrazovani, da i to Romi jednom prihvate da se obrazuju. I drugo je da ona disciplina slovenačka o kojoj mi sanjamo, da će ona tačnost i disciplina to moraju imati. Predvsem pridnost, delovnost, preciznost. Ali vi doma govorite o Romih ali o ciganih? Jaz govorim o ciganih. Rom se mi zdi neka taka čudna beseda. Se cigani ni nič slabšalnega. Cigan je cigan, pa ti vsi takoj vemo, kaj to pomeni. In ne vem, tudi cigani, jaz mislim, da sami sebe ne kličejo Romi, ampak so cigani. Tako da jaz v tem ne vidim nič spornega. No. V bistvu ima beseda cigan ima eno tako negativno konotacijo. Drugač pa kaj so men osebno je Rom bolj pri srcu. Če že. Torej doma ne govorite, mi smo cigani? Ne, nikoli. Ob svetovnem romskem prazniku smo pričakovali, da se bodo med obiskovalce pomešali tudi vidni politični predstavniki romske skupnosti. A korak k razumevanju tega ljudstva je ponovno naredila Slovenija, saj se je kulturnega večera udeležila tudi ministrica za kulturo. Nekako, ko se človek poslovi, ne, reče, ajde, ker bo ca stipe. Pomembno pa mesedi, ajde, drž se, pa fajn se imejte. Ja, v najni družbi pa lepo pozdravljam. Evo Hren. Pozdravljena, Julja. Julja. Tabornik, ja, super. Videli smo te, Blasi, na slovensko-romskem mjuziklu. Kako ti je bilo všeč, po pravic povej? Moram reči, da je bilo zelo zanimivo. No. Jaz sem sicer pričakovala to, da bo res ogromno dobre muzike, kar je tudi bilo.
tudi režija, tako da pejte si pogledati, je zanimivo zelo. Ampak sploh rada zahajaš v kulturni hram, smo slišali, imajo repertuar, ki paše na tvojo umetniško glasbeno dušo? Absolutno, jaz se mi zdi, da more, če si pač ukvarjaš z umetnostjo, moraš čim več stvari videti, čim več stvari doživeti, tako da če imam le čas, potem zaidem. Ne. Sicer bi se najraje tako skrila, pa mogoče v kakšno... da ne bi potem naša Suzana ja, tako, z mikrofončkom. Da ne bi takoj, ampak ne gre zmeri. Ne. Rada tudi sodeluješ pri razno raznih eksperimentalnih projektih, dala si če že vse mogoče audicije. Enkrat si skoraj bila Mojzes, kaj je bilo to? Ja, lansko leto. Bila Mojzes. Sem po eni čudoviti degustaciji vin šla na audicijo in sicer za plesni projekt, ki ga je sicer Ana Desetnica potem premierno predstavila, Alhambra Container. Bila je pa to pravzaprav plesna glasbena gledališka predstava v koprodukciji Belgijcev, Slovencev in Špancev. Tako da ta produkcija oziroma audicija zgledala res nekaj neverjetnega. Pravzaprav sem morala vse odkričati, pet, govoriti, tudi Mojzes, pravzaprav sem bila in tudi Mojzes, ja. Tako da je zanimivo, zelo, zelo zanimivo. No in moram reči, da potem, zakaj so me pravzaprav zbrali, ne vem, je bila to posledica tega degustacije vin prej ali kaj drugega, ampak so rekla, da sem bila blazno sproščena, tako da to je potem napeljalo na to, da smo naredili eno čudovito predstavo, ki je bila na Prešernovem trgu predstavljena 5. julija lani na ogromnih kontejnerjih, govori pa v bistvu o eksodosu v Evropo in izven Evrope. Tako da, pejte si pogledaj, če bo še kje, jaz upam, da se izvaja se širom Evrope trenutno, no? Tako da upam, da bo vsaj še kakšna predstava tudi v Sloveniji. Bomo pogledali. Bo pa je ujela kje v Parizu. Bo v Pariz. Pogovor nadaljujemo po glasih. Poslušajte, a ste vi res za ston? Jaz? Uprostite, tole bo pa napačna številka. A niste vi Amis? Ja, smo Amis, seveda. Telefonirajte lahko za ston, samo naročite Amisov paket. Trojka, do kaj fula. Kaj moram narediti, da bo res je preprosto. Odklopite svoj stari telefonski priključek. Halo? Halo? Trojka do fula, telefonija za nula, televizija in internet do fula. In brezžični telefon pa polnoma za ston. 0800 20 10, pokliči Amis za paket. To je jahta. Zato, ker pri Fond Polici Max Garant Plus vaš denar ne bo le varno zaklenjen, ko bo dosegal določeno stopnjo donosa. Ampak bo lahko na koncu vreden toliko, kot če bi vse premije plačali takoj. Število premij je omejeno. KD Življenje. Spet doma. Vsako nedeljo na prvem programu. Sponzor oddaje Spet doma je Rio Mare. Edinstveno Suzuki darilo 5000 km brezplačno. Serija Komet Diesel. Activia je edini jogurt, ki dokazano pomaga zmanjšati napihnjenost. Nisem verjela, da je to drugačen jogurt. Še sem čutila napihnjenost. Čeprav sem poskusila različne jogurte. Zato sem se odločila in testirala Activio. Mm. Samo Activia vsebuje Acti Regularis in znanstveno dokazano pomaga uravnavati prebavo vključno z napihnjenostjo. Občutim razliko, moja prebava je boljša. Zame je edini jogurt, ki pomaga. Počutim se manj napihnjena. Poskusite. Activia pomaga uravnavati prebavo na naraven način. Čira cara. Hokus pokus. Abrakadabra! Zbirajte nalepke v Mercatorjevih prodajalnah in izberite posteljni set Dormeo Trend, kar 60% ceneje. Prešita odeja, bombažna prevleka za prešito odejo in vzglavnik. Samo 29,99 evra. Ste res mislili, da znam carat? Mercator, ker cenimo zvestobo. Peka in cvrtje, brez dodajanja jajc. Ja, z Jolando. Vsestransko mešanico moke z enostavno uporabo, ki prihrani vaš dragoceni čas v kuhinji. Vaša mala kuharska pomočnica za ocvrte jedi in vse vrste peciv. Jolanda in nič drugega. Potovati s Sparom se splača. Odpotujte v sanske kraje po neverjetnih cenah. Svojo rezervacijo lahko opravite od 6. aprila do 3. maja na spletni strani spar-potovanja.si. Ne slučajno, ti spila. Ne slučajno, namerno. Kaj?
Da se zdi, da ste vsečen. Pa kako se rada žal s tipom za Ford? Cele dneve si pred tem kurčem špegel. Pa si ga želiš še vedno, si ga želiš. Ško? Nemaj bomo. Pa si pa, tukaj pa nisi bil nač pameten, a? Volevo pa te, ameko, a? Rio Mare Pate, naravne sestavine. Za preprost in okusen prigrizek. Rio Mare Pate. Volevo Pate, avec moi. Za zdrav način življenja so zadete kupovno multivitamini številka 1, Centrum. Centrum od A do Ž, Centrum Materna za nosečnice, Centrum Silver po 50. Centrum za zdravje vaše družine. Vsak dan. Zakaj bi zvezde le gledali? Z dodatno subvencijo v višini 2000 evrov vam je Opel Astra še dostopnejša. Discover Opel. Eva, v sredo vas čaka skupino Sladkor koncert in hkrati gre pa tudi za predstavitev nove skupne plošče. Tako, po dolgem času, pravzaprav mi že eno leto obstajamo, smo se odločili, da bomo šli v studio in smo posneli tole, tale plošček. Uh-huh. Tako da je še čisto vroč, težko ga držim. Pravzaprav to je začetek naše koncertne turneje po Sloveniji. Se pravi, 15. aprila ob 8. najprej začnemo in tudi otvarjamo festival Godi Bodi. Za kakšen festival gre? Organizacija Celinke, to je produkcija oziroma združba enih glasbenikov, ki smo se odločili, da bomo nekako skupaj stopili. Pa ne samo glasbenikov, tudi ostalih umetnikov, da bomo naredili en tak festival, ki bo pravzaprav pomagal mogoče včasih tudi malo manj, ampak zelo kvalitetnim glasbenikom. Naj bi se pač do konca aprila zvrstili 6 koncertov, vsakeč sredo, četrtek v Stari elektrarni, poleg mene še Vasko Antanasovski, pa Ritmija, Jara Raja, Kiša, Afra Tesla, sami res drugač pa na spletni strani Celinke to vse piše. Mi pa v bistvu ustvarjamo s tem našo koncertno turnejo, ki se potem nadaljuje po Sloveniji, Maribor, Novo mesto, Postojna in tako naprej. Boste zdaj Sladkorji sodelovali tudi naprej ali je šlo bolj za projekt? Ne, zelo dobro smo se ujeli, moram reči, da tudi po tej tudi človeški plati, ne samo po glasbeni plati. No, v Sladkorju so v bistvu glasbeniki, ki jih vse cenam sicer in se mi zdi, da je prav, da povem. Marko Boh na klaviaturah, na basu Marko Gregorič in Blaž Grm. Vsak je pravzaprav prej sodeloval v raznih projektih, v enih bolj rokovskih scenah, bolj šansonskih scenah. Zdaj smo pa prišli skupaj, pravzaprav smo vsak en individualist, zelo orang, ne, ampak skupaj pa se mi zdi, da nam dober energija pade. Ne. In delamo se mi zdi lušne stvari na vajah in tudi načrte za naprej imamo. Torej, Sladkor, prirejate ljudske pesmi, s Big Bandom RTV Slovenija si posnela plato tudi z ljudskimi pesmimi. Yeah. Kaj te tako navdušuje pri ljudski glasbi, ljudski muski? Ljudska glasba je nekaj, s čimer sem pravzaprav zrasla in ob tem, da imam pač moja druga ljubezen, velika je jazz, se mi je zdela to ena tako odlična zmes, ker jazz se za moje pojme lažje razume, če imaš ti neko temo, ki jo pravzaprav vsi poznamo, že mogoče od mladosti ali kakorkoli, pravzaprav lahko narediš iz nekega čukce v ženi, lahko totalni free jazz in ga spremejo. Pravi, da tudi ljudska pesem omogoča improvizacijo, tako, ki je značilna za jazz. Tako, recimo. Tako. Predvsem je pač znana tema in potem se mi zdi, da poslušalci dosti lažje spremejo nekaj tazga. Ne? Če v zadju konstantno slišiš čukce v ženi. Ne? Pa imaš najljubšo, recimo, ljudsko pesem, tako, ki te je najbolj ganila morda? Zelo ljuba mi je Venci Veli, sicer je žalostna, čeprav jaz vsakeč pravim, da Slovenci nismo samo žalostni in večinoma zbiram take pesmice, ki so živahne, Lisička je prozvita zver, Dekle po voda šlo, nekaj tazga, kar poznamo pravzaprav vsi, ampak lahko rečem, da Venci Veli, ja. Mi je najljubša. Nekako me tako boža me. Uh-huh. Si profesorca kitare, ne? Tudi. Tam tudi učiš potem te... Je tako, pravzaprav probam iti velikrat ven iz okvirov tega profesorskega, ne, in želim si, da
moji učenci znajo, če ne drugega, saj se spremljati v kitari, konec koncev, ko končajo, ob tem, da znajo recimo igrati po notah, tudi da se spremljajo in lahko pojejo zraven, ne? Ker se mi zdi to tako uporabno znanje. Če ne druge, potem kdaj za kakšnem tabornem ognju, ne? Za... Ko imamo danes ravno, ja, tabornike. Taborniki! Ja. Rada hodiš v gore, bo v teh dneh kaj časa tudi za nekakšen hrib ali do koncerta je vse samo... podrejeno temu. Do koncertu je moram res reči, da bom zelo pridla in bom ustajala v urbanem okolju. Sicer so pa taki dnevi, kot je današnji, zame sigurno totalno vabilo za izhod ven, ja, hribi, ne vem, vsaj okoliški hribi, kot so kakšne. Ampak na tak koncert, kot je sredi in kako se pripravljaš, so to kakšne posebne priprave, razen kakšna vaja? Vaja, absolutno, pa predvsem velik spad, kar sicer glasbeniki nismo prav zelo vešči. Sicer pa ja, predvsem vaje, scensko bomo naredili, scenarij, pač koncert je mečkan drugačen kot običajni koncerti, tako da se moramo še s takimi stvari malo ukvarjati, ampak je lušno, no, je fajn. Torej, čim manj ponočevanja. Čim manj. Hvala, Eva, ker si prišla in vidimo se na koncertu. Hvala lepa. Ja, in čim več ponočevanja. Za modni utrip pa je ta teden poskrbela Mojca Beseničar, ki je predstavila svojo kolekcijo za pomlad in poletje 2009. Na modni reviji je bilo veliko njenih strank in veliko njenih prijateljev, ki imajo, mojte povedati, samo lepe stvari, vi pa pogledajte, kako je bilo in kakšne so kreacije. Mojca Beseničar je letošnjo kolekcijo za pomlad in poletje zavila v tenčico indijskih barov in živahnost svinga. Današnja revija je pokazala to, kar nam Beseničareva že par let, da si je zgradila svoj stil, da ne glede na svoje leta, ne, spremlja na svoj način trende in da ima svojo publiko. In to je zelo pomembno. Ne. Jaz sem nad njo vedno navdušena, ker modna revija je užitek, estetski užitek, zato ker pa ne čisto vse, ko bi rekla, vse štima, ne, po domače povedano, do na manjšega detajla. Ma Mojca je itak vsako leto boljša, iz leta v leto je boljša, tudi sama, kako zgleda, je itak the best. Ne. Jaz mislim, da so komadi, ki res lahko padejo v kakšno koli omaro, katero koli omaro. No? Ker je Mojca zelo koketno in premišljeno dvigljena krila, v višine, ker tudi ta male, a ne, uči zbuljo, pa pravijo, to bi pa imela, ne. Pogrešala sem pa malo več živih barov, recimo kakšne fuksije, zelene, te rumene, te močne barve, ki so letos aktualne. Predrzno, elegantna za vse generacije, za drzne in predrzne ženske. Jaz moram reči, da meni generalno letošnja poletna moda sploh ni všeč. Se me zdi nagravžna. Sam to, kar sem videla pa danes par Mojci, bi pa par stvari prav z veseljem imela. Absolutno je to malo bolj za poslovne ženske ali če hočete tudi starejše ali pa tudi mlade, ki pač imajo malo bolj, bi rekla, temu mogoče damski, ženstven stil, ne? Moda z eno žensko, ki ima rada modo, ki ima rada trende, ki se rada lepo oblači in ki rada poudari svojo ženstvenost. Da pa bi svojimi modeli prepričala, mora oblikovalka upoštevati okus slovenskih žensk, ki ga je spoznala skozi svojo kariero. Na njihov nos, pa na moda, probam prilagoditi, ne? Ker samo moda, taka, ki je v svetu, jo naspraviš skozi, ne? Kakšne so Slovenke, kako se rade oblačijo? Vse so kurajžne, moram reči. Ampak v končni fazi, ne, če se zdaj že v tem pogovarjamo, je pa treba to tudi prodati, kaj pa velik zalogaj. Premal si upamo, kaj pa čem reči. No. Jaz nisem med tistimi, ki si ne upam. Jaz sem za vse neumnosti. Slovenke smo dolgočasne. Slovenke nimamo veselja do tega, da bi dale nase nekaj, kar bi nas veselili. Po moje sploh ne gre za to, a se upamo ali ne, ampak nekak nada se nam. Več veselja pa Slovenci pokažemo ob dobri hrani in pijači, saj so gostje zadovoljno posegali po brezalkoholnih jagodnih koktejlih ali svežih jagodah in šampancu, česar na srečo ni zmanjkalo.
V klubu K4 je bilo prvo freestyle battle prvenstvo. Spopadli se je 28 reperjev, zmagovalec pa je dobil 1000 evrov. Poglejmo, kdo je ta srečni dobitnik te lepe vsote. V besedne dvoboje, v katerih so poskušali kar najbolj očrniti nasprotnike, se je zapletlo kar nekaj mladih fantov, željnih denarne nagrade, predvsem pa željnih občudovanja svojih somišljenikov. Hip-hop nekak temelji na tem egotripu, na tem poudarjeno, da se ti pač boljše kot drugi in tak direkten battle je pač nek, kdo je zdaj v tem trenutku, ne, se spomnil bolj duhovito rimo, bolj duhovit pripombo. S tem pokažeš pač neke skillse, ko se mi zdi, da manjkajo v rapu danes, ne, in v bistvu pokažeš pač ljudem, da rap ni samo pač neka poza ali pa neka pač neka drža, ampak da v bistvu moraš stati za tem na več nivojih, no. Ker recimo, če gledamo te državna prvenstva v freestylu, ki so na tem, je zelo malo tega distanja. Se zelo preizkuša, kako razne vloge znajo reperi odigrati, kako se znajdejo z določenimi besedami. To je pač ena čistko oska usmeritev znotraj hip-hopa in da se pač dogaja to. Drugače se vidiš, da kljub temu, da se ljudje na odru pač malo pluvajo, grdo govorijo, potem so stiski roki in so kolegi. Predstavilo se je nekaj novih in nekaj znanih obrazov MC-jev. Med občinstvom pa smo naleteli na znan obraz, ki se mu je že uspelo prebiti na širšo glasbeno sceno. Začel pa je ravno s takšnimi tekmovanji. Jaz sem to sem imel že, to fazo. Zdaj imam jaz bolj druge battle, bolj za ne en proti drugemu, ampak bolj za nas. In tvoje ocene? Ja, eni so dobri, eni ne tokne. Favorita imaš kakšnega? Kaj? Favorita. Ja, jaz mislim, da bi lahko kakšni mladi presenetali. Bomo videli, no. Ali misliš, da bo on toko spet? Ja, dober je. Še vedno je dober, ko svira, ne. Jaz mislim, da bi kar on toko moral tole zmagati, no, suvereno. In res, ponovno je tako žirijo kot občinstvo prepričal Antoko, ki je pred nekaj leti že osvojil naziv najboljšega, a kot prvi ni računal na zmago. Ne, niti slučajno. Škaj, ful dolg nisem v bistvu tega počel, tako da sem šel čist na loterijo v bistvu. Pač proval sem se prepravil tako, ker sem vedel in znal, ampak nisem pa imel pojma, kaj se bo zgodilo. Zgodilo pa se je to, da je ohranil svoj sloves in domov odšel bogatejši za 1000 evrov. Ves denar, nekako, kar ga dobim, ga vlagam v to, ker pač to je nekako moj, bi rekel, poklic. Pač trudim se biti pač glasbenik in hočem, da bi to bila nekako moja pot. Kam bo Antoka vodila glasbena pot, bo pokazal čas. Za tiste, ki pa letos niso zbrali poguma, da bi se preizkusili z mikrofonom, ali jim tokrat pač ni uspelo, pa bo priložnost spet prihodnje leto. Poglejmo, kam je ta teden segal manjim pogled. Ta teden kar divji pogled, ne? Lahko rečem, je bil kar divji. Tatuje smo si delali skor, ne? Piercing. Kaj pa, tata more boleti kle? Čisto nič ne boli, zaradi tega, ker je ful tanka koža. Koliko jih imaš? 19, menda. Dva sta na takem mestu, ko lahko samo izbranci vidijo. Pa tiste pa bolelo, no, daj priznam. Ja, tisto pa je res bolelo, ja. On je bil en prvih ljudi v Sloveniji, ki se je tatu naredil v Amsterdamu v 80-ih letih, ne? Barvan. Boj pokaž, ki je, kje je ta tatu? A ga slečam? Čakaj, slekam, čakaj. Ti ga pa zelo intimno poznaš, Sergej. Ja, valjda. Rekli smo, da to varčujemo za Manjo, kaj ti vemo za tvojo obsedenost z Janom. Jan je prišel semen za tatu. To je ta ista pločevinka, ki smo jo shranili. Iz katere je pil Jan Plestenjak? Prosim. Pač, ne! Da! Snimaš, dober je. A se lahko nastavlja, prosim, tako, kaj treba? Ja. Kako se nastavlja po avtu? Ne vem. Kje smo danes? A ja, premiera filma je. Prišli smo gledati film, kakšen je Hitri in drzni, ali kaj je? Hitri, ja, Hitri in drzni. Predrzen ta Vin Diesel, ne? Mhm. Znači. Bolje ti paže, kot avto. Ja, ne? Ja. Ja. Mora biti že zelo dobra pod duši, no, tako vam rekel. Da se odpoveš avto? Ja, da se odpovem avto, ker fajn se je v stilu voziti. A kje tako dirkate v Ljubljani, veš tako v filmu? Ne. Kaj? Ne. Kaj? Ne prav. Imate zihr kakšen tak avtomobilističen pozdrav?
Zažgeš gume, ali? Kaj? Zažgeš gume. Dobre. Gremo v park plat za kurt. Snemam! Akcija! Ti kolikrat na let pa kaj gume zamenjaš, a zdaj so zimske to? Te so letne sedemkrat. Sedemkrat? Ja. Vedno. No. Be, to ful smrdi zdaj. Kaj pa, a ja, koliko si pa pluča, kaj zamenjaš na let? Ni treba, zakaj? A veste pa punce od teh, ki imajo avtomobile? Le, čisto. Ne. Bi rade bile, ali? Ne. Kaj pa okle stojite? Kratko malo, jaz sem drugače šla po karte za Vin Diesla, ne. Ja. Ti bi njega, če bi sem pršil, ne? Ja, ja, ja. Ej, ti si pa skor ka Vin Diesel, lej tu. A res? Lej ga, lej ga. Kako re, čakaj, kako reče? I never knock on nobody. Tole ni akcijska figura, ali pač, ne? To je umetnost. Kaj ti? A ne smem biti kle? A to sem lahko? V eni besedi boste zvedeli, zakaj gre v bistvu pri tej razstavi? Mi smo bolj zanimivi, mi smo bolj zanimivi kot sama razstava. Poglejte, razstava sploh je zgubila svoj pomen. Tale gospod, ni za hece najbrž, ne? Ne, ne. Super, še boljš. Dobar večer želim. Ne maram, dobro, ne, ne. Se me tako strašil umetnik. Seveda, v kompletu. Mislim, tukaj klele umetniško-intelektualna sfera. Sem blazno žejen. Za enega lajka, ki gleda televizijo, mu sam razložite v minuti, kaj pomeni ta razstava. Pojma nimam, kaj za enega lajka. Jaz upam, da nek vhod v svet igr. Lahko, da ne bo postal igralec, ampak na vsak način naj se zave problematike, ki jo igre predstavljajo in tudi tega potencijala, ki ga imajo. Okay. Naša Manja pa ni samo novinarka, ampak je tudi pevka in 16. aprila v klubu Ultra predstavlja svoj samostojni glasbeni prvenec z naslovom Black Rose. Bravo, Manja. Ja, čez teden dni, torej v nedeljo 19. aprila, pa takoj po naši oddaji, lahko odidete na koncert Gaua Giurina, ki ga predstavlja v Cankarjevem domu, koncert za srce in orkester. Tam bo ogromno glasbenih gostov, med njimi tudi Elda Viler, Vlado Kreslin, njegova sestra Severa Giurin. Pa Jan Plestenjak, ja. Jadranka Juras, Tokac in še marsikdo. Dajte še en aplavz. Hoče aplavskar. Torej, ko se vrnemo, pa bomo v družbi dveh znamenitih radicov, v našo družbo prihajata Dragan Bulič in Andrej Karoli. Tako. V rubriki Na glas bomo gostili Tajt. Ja, Nigella pa gre danes po stopinjah svojega otroštva in se bo spomnila hrane, ki ste jo kuhala njena mama, pa njena stara mama. Tako za današnji družinski praznik mogoče nekaj čisto pravega za vse. Tako da mi se pa vrnemo k malu. Tako. Vi pa si obliznite vse prste, tudi ob svojih poticah, hrenčku. Ob vsem tem, kar mi dva nimava. Nas nimava. Ja, lep dan še naprej. Ajde, se vidimo. Se vidimo. Se vidimo k malu.